Že nekaj let zapored sem se tudi letos odpravil na tradicionalni slovenski praznik v Planico, tokrat v organizaciji kluba študentov Kranj. Ob zame zelo zgodni uri smo se zbrali pred vrtnim centrom Sloga na Primskovem, odkoder smo se polni pričakovan odpeljali proti Planici. Manjše razočaranje nas je pričakalo ob prihodu v Rateče, saj nas je do prizorišča čakala še dolga pot, smo jo morali prepešačiti. Na srečo ta pot ni bila preveč zasnežena, pa tudi sonce nas je prijetno grelo. Ko smo končno prišli v dolino pod Poncami, se je tam že trlo ljudi. Ujeli smo ravno konec kvalifikacij. Okoli 25 tisoč obiskovalcev je navijalo za naše tekmovalce, ki pa so se na koncu morali zadovoljiti z nehvaležnim četrtim mestom. Je pred šotorom sledila zabava s Kingstoni, ki so še dodatno segreli obiskovalce. Samo prizorišče.
Planici 2009.